Zdaj si bomo pogledali, kako pri ulomkih najdemo skupni imenovalec. In sicer ta naloga, ki je zdaj pred nami, od nas zahteva, da zapišemo te dva ulomka z najmanjšim skupnim imenovalcem. Se pravi, rekli smo, ne, da ulomek je sestavljen spodaj iz imenovalca in zgoraj imamo števec. In tudi tukaj, a ne, tole je števec in tole sta imenovalca. In zdaj moramo zapisati mi te dva ulomka z najmanjšim skupnim imenovalcem. In to pomeni, da moramo poiskati najmanjši skupni večkratnik teh dveh števil. Dajmo se spomniti, kaj to pomeni. Se pravi, tukaj bomo iskali od 6, tukaj pa od 8. Dajmo napisati, se pravi, kako gre poštevanka število 8. Se pravi, 6, 12, 18, 24, 30, 36 in tako naprej. Poštevanka števila 8 gre pa takole: 8, 16, 24, 32, 40 in tako naprej. No, in najmanjši skupni imenovalec, tukaj vidimo, a ne, se pravi, to sta teli dve števili. Se pravi, 24 je najmanjši skupni imenovalec oziroma najmanjši skupni večkratnik števil 6 in 8. In to pomeni, da bomo zdaj oba ta dva ulomka dali na tale imenovalec. In to bomo naredili takole. Se pravi, imamo dve osmini in tukaj bomo zdaj dali na imenovalec 24. In če hočemo to narediti, a ne, moramo 8 množiti trikrat. Ker ne smemo, kako bi temu rekel, ne smemo pa spremeniti vrednosti celotka ulomka, moramo tudi števec množiti s 3. Se pravi, v tem primeru bo 2 krat 3 enako 6. Ok, dajmo zdaj to narediti še s temi petimi šestinami, se pravi 5 šestin, moramo tudi spraviti na isti, oziroma na skupni imenovalec, se pravi 24, najmanjši skupni večkratnik. In če to naredimo v tem primeru, moramo tukaj množiti s 4, a ne, 6 krat moramo, 6 ko moramo množiti s 4, da dobimo 24, in da se ne bo spremenila vrednost ulomka, moramo tudi števec množiti s 4 in dobimo tukaj 20. Se pravi, tole operacijo, a ne, spravljanje ulomka na najmanjši skupni imenovalec, delamo zato, da bomo lahko pol v prihodnosti ulomke med sabo seštevali in odštevali seveda. Da bomo pa videli, da se tele vrednosti res niso nad spremenile, se pravi, da sta tale dva ulomka enaka, dajmo narediti tole. Se pravi, 2 deljeno z 8 vemo, da je nič cela 25. In enako mora biti zdaj tudi 6 deljeno z 24. In vidimo, da je to res. Gremo preveriti še tukaj. 5 deljeno 6 je nič cela 83. In če to naredimo tudi z 20 deljeno 24, kar imamo tukaj, dobimo nič cela 83. Se pravi, smo pravilno, smo tole nalogo pravilno rešili.